V soboto 23. novembra je kulturno društvo Svoboda Liboje v tamkajšnjem kulturnem domu pripravilo prireditev ob njihovi 90-letnici delovanja. Skozi pogovor sta Jolanda Železnik in Biserka Neuhold-Hlastec predstavili bogato zgodovino društva, ki se je začela pisati leta 1929, ko je takratno delovsko prosvetno društvo poleg pevskih, glasbenih in dramskih skupin sestavljala tudi planinska in nogometna sekcija. Takrat je svoje vrata odprla tudi knjižnica. V kraju pa je nekaj let kasneje z delovanjem pričela še Ljudska univerza. Krajani so obiskovali tudi društveni kino. Liboje je bilo poznano po odlično obiskanih in izpeljanih revijah, narodno-zabavnih ansamblov in večerov s tamburico. Do leta 2013 je zgodovino društva predstavila Jolanda, ko je tega leta funkcijo predsednice predala Biserki, ki je s tem postala že 13. predsednica društva. Takrat je bila ustanovljena danes zelo uspešna mažoretna skupina. Deluje tudi glasbena skupina, leta 2017 pa se je na domačem odru po nekajletnem premoru ponovno predstavila gledališka sekcija. Zbrana so nagovorili številni gostje, ki so članom društva čestitali ob jubileju in jim zaželeli še mnogo ustvarjalnih let. Med njimi je bil tudi predsednik Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije Marko Repnik, ki je predsednici izročil jubilejno priznanje ob 90-letnici. Drugi del prireditve, ki sta jo povezovala Živa Zorko in Luka Jančič, pa so prevzeli mladi. Na odru se je predstavila glasbena skupina Libojske mažoretke, svoj premierni nastop pa je doživela tudi plesna skupina domače podružnične osnovne šole. Program je sklenila pevka Ana Tržan, znana pod imenom Anabel, ki je osnovno šolo prav tako obiskovala v Libojah. Ob tej priložnosti je bila predstavljena tudi knjiga, ki podrobneje opisuje bogato zgodovino libojske kulture v zadnjih 90 letih. Spisali sta jo Jolanda Železnik in Biserka Neuhold-Hlastec.